Nenadoma se prebudite in se znajdete na letalu. Ste v prvem razredu, imate svojo kabino, hrana je nebeška, sedež je namenjen luksuznemu in udobnemu doživetju. Razvedrilo je brezmejno, ustrežljivost je neverjetno spektakularna. Začnete uživati v vseh teh ugodnostih. Vendar, pomislite za trenutek in si postavite to vprašanje. Ali sem srečen? Kako bi lahko bili? Najprej potrebujete odgovore na nekatera vprašanja. Kako sem sploh prišel na to letalo? Kam potuje? Če bi takšna vprašanja ostala neodgovorjena, kako bi sploh lahko bili srečni? Če tudi bi začeli uživati v vsem razkošju, ki vam je na voljo, nikoli ne bi dosegli resnične sreče. Ali bi bil tisti belgijski čokoladni mus na vašem pladnju za sladico dovolj, da bi pregnal vprašanja? To bi bila iluzija. Imitacija sreče, do katere pridete le z namernim ignoriranjem in odlaganjem teh ključnih vprašanj.